Živa banda, moje ime je Klemen Gletk, na moje skromno mnenje in kašni trije tedni kolesarstva so pa za nam in kašen daril si je pa Pogačar za 22. rojsten dan zrihtal, a dio pamet. Včeraj se je še uradno končala ena od najzanimivejših dirk po Franciji v zgodovini. Pa ne govorim sam zato, ker je Slovenc zmagal. Pa dajmo tudi to pomisliti. Slovenc je zmagal na dirki po Franciji, ta drug Slovenc je bil pa drug na dirki po Franciji. Na dirki, kjer se je še par let zdel, da je nemogoče, da bi Slovenc sploh zmagal eno etapo, kva šele celo dirko. In na tak način, kakor jo je. In ta prvi slovenski zmagovalec tura ni Primož Roglič, kot je pričakovala večina, tudi jaz priznam, ampak Tadej Pogačar. Če vidim slučajen koga od vas, da se prepucava na internetu, na raznih Facebook komentarjih, da bi mogel Roglič zmaga, da mu je vzel zmago Pogačar, da je bil boljši, da se je šlepal kar kol od tega, kar kol negativnega, kjer mu kol od teh dveh kolesarjev, res zbrište, ves internet zbrište se iz tega sveta zaradi mene. Ker Slovenci imamo dvojno zmago na turu, a veste, koliko je to neverjetno. A je res važen, a je zmagal Roglič, a je zmagal Pogačar. Men, po pravic povedan, niti ni. Moramo pa priznati, tudi če ste nekakšni navijači Rogliča, da je Pogačar letos preprosto bil najboljši kolesar. Tudi boljši od Rogliča. O tem dokazuje tudi to, da je Pogačar prvi v zgodovini tura, ki je osvojil tri majice. Tako rumeno, kot pikčasto, kot tudi belo. Ja, Eddy Merckx bi jo sicer osvojil tudi belo, če bi takrat obstajala, ampak ni. Tako da dejansko je Pogačar prvi, ki mu je to uspel. Zgodovinska predstava čez celoten tur. Ne sam zadnji kronometer, kjer je bil itak z čist drugega planeta. Je vse prehitil skor za dve minuti, tudi Rogliča, ki ni slabo odpeljal realno, ampak pač Pogačarja tist dan ni bilo, pač ni ga bilo mogoče premagati. Ker je bil, ne vem kva mu je bilo, ampak tist dan je res dokazal, da je najboljši kolesar letošnjega tura. Imel je slabšo ekipo od Rogliča, pokazal je več od Rogliča, bodmo realni, pač ja, zgubil je tisto minuto 20 na tisti etapi zaradi vetra, ker sem mislil, da bo to njegova lekcija za prihodnost, da se bo naučil, da pač ne smeš biti preveč odzad, ker se ti to hitro lahko zgodi. Ampak ja, bil je boljši, slabšo ekipo, Emirati so na konc zmagali tur, ne smemo pozabiti seveda, da je kolesarstvo ekipni šport in je zmagala ekipa, ne samo Pogačar. Premagali so Vismo, ker so v bistvu skozi celoten tur dokazvali, da so najmočnejši, ampak še močnejši od njih je bil pa Pogačar. In kar je Pogačar letos naredil pri 21 letih na turu, to je zgodovinsko izjemno in vse, kar se dobrih besed lahko spomnim na temu svetu. Skupaj z Rogličem sta bila dominantna. Tudi Bernal skupaj z Ineosom, ki vemo, kako je dominiral v zadnjih letih, na turih ni mogel nič in je kar sred tura raj spokal domov, ker je rekel pač Slovenci, proti Slovencem nimam šans. In ob takih dosežkih ne moreš drugega narediti, kot da jih hvalaš, bulaš vsak dan v ekrane, gledaš kolesarstvo, pol Slovenije je gledala kolesarstvo, druga polovica ga je šla v Francijo gledati in res sta navdušila celotno državo, ki je danes tudi celotno v rumenem. Ampak jaz sem itak že tri tedne rekel nazaj, da bomo danes v rumenem, tako da neč, kar nisem jaz napovedal. Dobar, sicer je res, da sem tudi jaz pričakoval, da bo Roglič zmagal in ne Pogačar, ampak ta mulc je spet prišel kar od neka na Vuelti, ampak kot sem že rekel, bil je najboljši kolesar letošnjega tura. Slabšo ekipo, kakor je bila Visma, je napadal tudi, ker zraven ni imel pomočnikov, zmagal je na kronometru, zmagal je na treh etapah, bil je zraven tudi pri vseh sprintih, top 10 je bil v seštevku, zelene majice na konci in pač zgodovinska predstava Pogačarja. Mnogi sicer govorijo, da je kao Roglič zgubil rumeno majico na najslabši način možen, ker je na zadnji etapi, ampak to, da te premaga tvoj dober prijatelj, ki je bil boljši od tebe, to se meni res ne zdi najslabši način. Veliko slabši bi bil, če bi bil Roglič ful boljši od vseh, pa bi pač na eni etapi padel, pa zato ne bi zmagal. To je dosti slabško, ker pač da en drug Slovenc zmaga na mest, da ti. In dokler imaš v kolesarstvu problem to, da je Pogačar zmagal na mest Rogliča na turu, pa res nimaš problemov. Je pa seveda čist človeško, da se nam tudi Primož Roglič smil, ker ni osvojil tega tako zželenega tura, tudi film je posnel na začetku tura o tem,
kako bo zmagal, oziroma priprave na to njegovo zmago. Na koncu ga pa premagal tip, ki je bil tudi v filmu, pa ni posnel filma pred tem turom, ampak amaterski rap komad, ki je tako res smešen, če tega še niste videli, najte, ker se pokaže pač, kakšen otrok v bistvu še je Pogačar, pa je že zmagal na turu, prepričan sem, da bo še velikrat. Nažalost me pa skrbi, da je bila pa to za Rogliča vsem zadnja šansa, edina šansa za tur, ker ima res zelo dobre sotekmovalce in spomnimo se recimo tiste etape, ki je Roglič spustil Pogačarja naprej pa je rekel, kaj bo Slovenca lovil, a ne. Lahko to etapo Jumbo Visma pogleda pa rekla, ja, Slovenc ga ne bo lovil, Kreuzvik ali pa Dimolen ga pa bosta in tudi one dva bosta po moj zdaj v naslednjih letih prej dobila šanso za biti kapetan na turu, kakor Roglič, tako da dejmo se nekaj zmeniti. Ne Pogačar voz ture, ker sem prepričan, da jih bo še vsaj par dobil, ker če pa 21 letih osvojiš prvega, siguran bo še kdaj zmagal, no. Pa ne Roglič, pa voz Vuelte, pa Gire. Pa ne, imamo pa Slovenci na vseh treh etapah, imamo vse podelan, Roglič une dve zmaguje, Pogačar ture zmaguje in smo nepremagljivi in si ne skačemo več v zelenk in sem glihka rešil vso dilemo. Hvala lepa, ni za kaj. Ker na tem turu se je spet izkazalo, da očitno edin, ko lahko Slovenca premaga je Slovenc, koliko po primerjavi s Prevcom pa Tepešom pred leti, ampak da v tem primeru je še vsem Slovenc zmagal, ne Severin Freund razen, ne, ampak pustimo tiste skoke, vse se je lepo končal. Tudi Roglič, ki je zgubil rumeno majico, je ta poraz, če lahko rečemo drugemu mestu na turu poraz, sprejel kot ta prav heroj, šampion, profesionalec, kot ta prava ljudina res, priznal pač, evo, boljši si bil. In pred Pogačarjem je še kako svetla prihodnost, ba je bodo teli Emirati, te Arabci v ekipo vlagali skozi več denarja, ba je bo skozi boljša ekipa. In zakaj pa ne? Siguren vemo, kaj seveda arabski denar pomeni v športu in sigurno ga je bolj vlagati v Pogačarja, kakor v razne Paris Saint-Germain pa Manchester City. Pogačar je prihodnost. Pa še enkrat moram spomeniti, da kolesarstvo je ekipni šport, ni zmagal na tem turu samo Pogačar, ampak tudi Emirati. In pri Emiratih je bil mogoče Pogačarju še najboljši pomočnik Jan Polanc. Fantastično mu je pomagal, res vidi se tudi, da sta zelo dobra prijatelja in ima tudi to pomaga. Tudi Mohorič je zelo dober pomagal Landi, kakor sem pač rekel, da se Landi da pomagati, ker kakšnega tura on ne bo svoj, ampak top 5 je pa zanj ga tudi kar lepa uvrstitev. Pa tudi Luka Mezgec, napovedal sem, da bo eno etapno zmago imel letos na turu, pa je sicer ni. Je pa dvakrat zmagal v sprintu, nažalost je bil pa ta sprint obakrat za drugo mesto, ker je Andersen na isto foro dvakrat pobegnil. Res škoda, ampak mislim, da bo tudi on v prihodnosti zmagal etapo na turu. In Slovenija je kolesarska vele sila, ne samo zaradi Pogačarja, ne samo zaradi Rogliča, tudi zaradi vseh ostalih, ki sem jih naštel, pa še nekaterih, ki jih sploh ni bilo letos na turu in res je Slovenija huda. Še enkrat lahko samo čestitamo in se zahvalimo našim kolesarjem, ki so po košarkarski reprezentanci 2017, odbojkarski reprezentanci lan, tudi letošnj september naredili izjemen, kar se športa tiče. Spet je vsa Slovenija gledala šport, se veselila z našimi junaki. Zato tudi je šport, zaradi takih primerov, zaradi takih dogodkov, tudi obstaja ta kanal, ki hvala tudi vam, da ga gledate, sicer pa dvojna slovenska zmaga na turu, to je res nekaj nepredstavljivega, zgodovinskega, to ne bomo nikoli pozabili, verjamem pa, da bomo tudi kaj tazga dočakali v prihodnosti. Mogoče ne dvojno, ampak enojno pa sigura. Tole ni zadnja slovenska zmaga na turu. Verjemte. Je pa moja edina želja za naprej tudi res, da bi si Pogačar pa Roglič zdaj malo manj začela v zelnik skakati pa se zmeniti. Jaz bom imel teda to dirko, ti imej to, jaz bom to. Pa da imamo pa vse podela, ne pa da se skozi borite za prvo pa drugo mesto. Pa pa zmagamo na turu pa se še kar sekiramo zato, ker Roglič ni zmagal. Ne tega delati, bodimo veseli. Pa delite moje videe, pa lajkite jih, pa naročite se, to je še bolj pomemben, ne, se ni, to v bistvu res ni pomemben. Ampak men pa vsem dan polepša, tako da zapomnite se, da nobeno mnenje ni napačno, jele drugačno in adio!